V prejšnji epizodi smo govorili o osnovah. Surovi moči. Ker ste v preteklem tednu vadili, na snegu ne bo dileme. Kdo bo koga odrinil? Vedno vihri in ne obratno. Vsi smo že slišali stavek. Sezuvanje pancerja je like najboljši del smučanja. Ja, za pusije. Ste se prepoznali? Nič ne di, zato smo tu. Najprej izbrskamo in preverimo, če je s čevljem vse ok. Za vsak slučaj preverimo še drugi čevelj. Da so dovolj zapeti, vemo po izbuljenih očeh in nemirnem prestopanju. Potem se vrnemo k vsakdanjim opravilom. Čuj samo, kaj bi beži. Torej, gledamo TV. Se vozimo s kolesom. Se samo. Se mečkamo. Delamo žabje poskoke. Gremo nakupovati. Kuhamo. Skačemo ristanc. Gremo na romantični sprehod. Skejtamo. Ali vezemo gobelin. Važno je le, da se čevlji navadijo nas in mi čevljev. Ne pozabite, kri ne sme krožiti. Tudi tokrat do naslednjič pridno vadite, naslednjič pa, tako je, ostaja skrivnost.